Prvo novembrsko sredo je bila gostja literarnih dogodkov pod okriljem Splošne knjižnice Slovenske Konjice Milena Košak, ki je predstavila svojo knjigo Moja pot. To je knjiga, ki bralca popelje na pot zdravljenja, razumevanja žalovanja, duhovnega sveta in razumevanja tistih, ki žalujejo za izgubljeno ljubljeno osebo, da jim pomaga prebroditi najtežji čas, čas žalovanja. V njej je Milena zapisala zelo osebno in iskreno izpoved o izgubi svoje 3-letne hčerke, njeno fizično in duhovno potovanje skozi žalovanje, njene duhovne uvide in pridobljene modrosti. Dotakne se tem o čustveni in fizični bolečini izgube, smrti in žalosti, hkrati pa ponuja razumevanje, novo upanje in ponovno rojstvo. Bralcu prebuja nova obzorja, nov pogled na svet in človeka približa z njegovimi bližnjimi tukaj na zemlji in duhovnem svetu, predvsem pa bo v slehernem prebudila drugačen pogled na umiranje, smrt in žalovanje. Knjigo. Zakaj sem napisala knjigo? Pa nikoli v življenju se ne bi mislila, da bom napisala knjigo. Ko sem se spopadala s to izgubo, je bil v bistvu ena izmed stvari, s katerimi sem se spopadala, tudi to, da ni bilo literature na to temo, vsaj ne konkretno. Ja, bilo je mislim, bile so psihoanalize, lahko sem dobila pomoč psihiatra, vendar meni to ni pomagalo. Zakaj ne? Zaradi tega, ker ne vem, kakšna je vaša izkušnja od vaših bližnjih, se vseeno, ampak moja osebna izkušnja je bila, da me nihče ni poslušal, vsak bi mi pa bil napisal recept za tablete. In tega se res nisem želela, zaradi tega, ker sem hotela v bistvu, a veste, jaz imam še sina in morala sem nekako živeti tudi za sina in nisem se želela omamljati, pa iti v neko drugo skrajnost, ker sem vedela, da slej ko prej se itak moram soočiti s tem. To so zadeve, ki mi pač ne moreš ubežati. Zdaj, po naravi sem taki tip, ne, oven, po horoskopu, potem veste, da se zaletavam v zid, trmasto, in zato sem tudi trmasto stopila naprej, da ne, jaz nočem tablet, bom preživela, s tem se moram soočiti, to nekaj pomeni, jaz hočem vedeti, kaj. In v bistvu, takrat še nisem dojela, kako velik dar mi je dala Neva. Ja, bilo je zelo težko to opisovati, mislim, da je res zelo težko, sem tudi opisala v knjigi, ampak kaj mi je ona dala? To, da sem si upala poiskati sebe. To, kdo sem in kaj hočem. Res sem šla na to duhovno potovanje, bi temu rekli. In s čim sem se še kot drugi problem srečevala, je to, da ja, sem hodila v cerkev, vzgojena v katoliški veri, vendar jaz sama nisem dobila tiste duhovne pomoči. A veste, meni so se, zdaj bolj poznate mojo zgodbo, meni so se dogajale zelo čudne stvari. Me z mano je imela komunicirala, ne samo z mano, komunicirala tudi z mojim možem, komunicirala je s mojim sinom. In jaz sem mislila, da sem zmešana. Mislim, kako ne bi mislila, da, mislim, jaz sem mislila tako, zdaj pa Mira, to nekaj ni v redu, ti si zdaj točno pripravljena za psihiatrijo. Pri meni, ker jaz sem Šmartno, naj meni bi rekli, da imamo točko pokolje, tu pri vas bi mogoče me poslali vojni. Tako da, to je bilo nekaj, o čemer jaz prej nisem slišala. Zdaj, ko se srečujem z ljudmi, pa vidim, koliko ljudi ima take izkušnje, se mi zdi, wow, se to je čisto normalno. To je, toliko ljudi ima izkušnje, o tem ni pripravljeno govoriti. A veste, težko se izpostavi. Težko je povedati na glas, ja, z mano hči komunicira, jaz pa čutim pokojne, meni pa se čudne stvari dogajajo. Zaradi tega, ker ljudje največkrat niso pripravljeni poslušati, še bolj pogosto pa se niso pripravljeni izpostaviti. In ko sem jaz začela deliti svojo zgodbo, so se mi začeli ljudje odpirati, govorili, kakšne izkušnje so imeli. Tako tisto, kar sem jaz doživljala, malenkost. Kaj so nekateri ljudje doživljali, da je bilo wow, se to je čisto neverjetno, konkretne fizične zadeve. Avtorica nam skozi svojo lastno izkušnjo skuša odpreti oči, nas usmeriti na pravo pot in najti smisel. Njena želja je pokazati, da zmoremo živeti dalje. Vliva upanje, razumevanje, tolažbo in vedenje, da nismo sami, želi ozavestiti, da smrt ni konec, temveč je le del potovanja. Knjiga je najprej pozdravila srce mamici, ki se je soočila z najhujšim, kar se materi lahko zgodi, izgubo hčerkice. Milena pooseblja moč, lepoto, ranljivost, ljubezen in predanost.
tako nazorno, tako čuteče, tako razumevajoče in ganljivo je nanizala vse faze žalovanja v svoji knjigi. Pripovedovala je o svojem majhnem dekletcu, drugorojenki, ki je pri 3 letih nepričakovano zbolela za levkemijo in umrla v pičlih 3 tednih na Silvestrovo. Prišla je v svet čustvovanja, žalovanja, sprejemanja, ampak na malo drugačen način. Tudi sedaj, po 2 letih, svoje malo Nelo še vedno čuti, zaznava, pogovarja se z njo. Kot pove sama, je sedaj pred njo drugačna pot. Stvari dojema drugače, počne, kar jo osrečuje. Med drugim tudi ozavešča ljudi o umiranju, o izgubi in kako se je potrebno spoprijeti s tako preizkušnjo in kako v tej situaciji in težkih trenutkih podpreti otroke. Kar se je zgodilo prvo ne koliko dni po pogrebu, ko je Žan zopet spal z nami na postelji, se je naenkrat obrnil k meni in me objel zjutraj, točno tako, kot me je Nela objemala. Zdaj, kdo ima otroke, pa kdo se še kaj spomni, potem veste, da je vsak poseben, vsak na drugačen način se carta, vsak se na drugačen način obnaša. In recimo Žan me je v spanju čisto drugače objemal kot me Nela. Nela je tako močno objela okrog vratu in ona pa tako močno okrog vratu. In to je Žan v spanju naredil. Trenutno sem vedela, da je on. Recimo, to so bile take zadeve. Potem komunikacije so bile preko tako čisto fizične stvari, se pravi, tako sem prej razlagala, urne postaje, televizije, in tako preko psa, ker naš pes se je začel tako čudno obnašati, da bi se pogovarjala lahko z njim, no, na trenutke. Res, prej pes, ki je pač bil pes, je naenkrat se začel dobesedno, tako da bi hotel nekaj povedati, tako pogovarjal se z mano, no. In to sem recimo oba začela obnašati, tudi otroci. Potem pa se je zgodilo, da smo se sedli v avto in smo jo nekako začutili. Jaz sem jo začutila. Kot da je, no, a veš, tisti trenutek, ko najprej prišel, wow, tukaj je, z mano je. In tako sem vedela, da je noter, da je zraven. In recimo, če sem bila slučajno v dvomih, mi je Žan tako mimogrede potrdil, ne? Tako, čisto mimogrede, ne da je, da te vprašal. Kaj se je zgodilo enkrat na morju, 6 mesecev po njeni smrti, ene 2 dni smo bili na morju, in se spomnim, da sem videla s prijateljem, tam sedela v vodi. Žal je bil nonstop v morju, naenkrat Žan pride ven, 10 minut prej pa sem jaz njo začutila. Prav čutila sem jo, da sem videla tako v duhu sliko. Sliko, kako jo držim na roč, kako so bili sotarki pri meni, no? In v tistem je Žan priletel ven z morja, celi žalost sem se usedel in njihov odločil v morju. Jaz sem tako vedela, če mi je problem in potem sem se pogovorila, ne? Ker recimo to je nekaj, kar je mogoče, bi še rada izpostavila, kako je tehnika. A veste, kadarkoli se kar tako da zgodi, naenkrat imamo vsi občutke krivde. Pa če si kriv, a nisi kriv, pa če bi se lahko še raztrgal, ali kakorkoli naredil, to, a veste, ko se enkrat zgodi, pa ko vse skupaj mimo, potem pa začne se odzivati dogodke za nazaj. Kaj bi še lahko rekel, kaj bi še lahko naredil, kaj bi še bilo, da bi lahko naredil, da bi ja, ne, nekaj še lahko naredim. Ker nekaj ni bilo dovolj. Tisto, kar narediš, ni dovolj. In nikoli ni dovolj. Vedno si misliš, kaj bi še lahko, pa če ne bi bilo tega, pa kaj pa če bi bilo tako, kaj pa če bi bilo takoj. In to je to. In tudi otroci čutijo krivdo. In to sem se kar pri Žanu videla, ne. In potem sem to razložila, glej, sine moj, idi vodo, igraj se, bo ona srečna zate, če boš ti vesel. Da si žalostno, lahko jo ukaš. Bo tudi v redu. Ampak njemu sem dala malce daljši tale govor, ampak bistveno je bilo, da je čutil krivdo. Počutil se je krivega, da on živi. 6 let, to smo se jasne. Počutil se je krivega, da on živi, pa da se lahko veseli, pa uživa v vodi, nje pa ni več. Zato bi mogoče na tem mestu vas opozorila, če poznate, če imate svoje izkušnje, kakorkoli že, bodite pozorni na otroke. Lahko so mali, lahko so večji, lahko so že odrasli. Tisti, ki ostanejo, a veste, ne morejo tekmovati z mrtvim bratcem, komerkoli. Tudi če otroci izgubijo enega starša, ne morejo tekmovati nikakor in ne dovolite, da tekmujejo. Razjasnite jim, povejte jim, da otroci imajo svoje domišljije, imajo svoj svet. In otroci potrebujejo razlago, potrebujejo, da se jim pove, da niso oni krivi, da je vse v redu, da so tako, a veste, pogovor.
Ker malce prepogosto, bom rekla, srečujem starše, srečujem ljudi, ki se z otrokami ne pogovarjajo takih zadev. In to samo zato, ker predvidevajo, da ni potrebno. Vse je logično, vse niso nič krivi, ne? Ampak otroci to drugače doživljajo. Zato je zelo pomembno, da se z njimi iskreno pogovarjate. Zelo iskreno. Knjiga se dotakne z energijo razumevanja, vsebine izgube, žalosti, upanja in ponovnega rojstva, o iskanju resnice, smisla, poti v življenju in predvsem svetega poslanstva. Vanje so vpleteni nasveti, priporočila, mnenja mnogih avtorjev in raziskovalcev duhovnega sveta, onostranstva, reinkarnacije. Nasveti, priporočila niso le zapisi, so mnogo več. Temeljito premikajo, zdravijo in aktivno usmerjajo posameznika. Zgodba je neopisljivo ganljiva. In takšno je bilo tudi vzdušje vseh prisotnih v besedah avtorice, ki je marsikoga spomnila na osebne izkušnje in svojo energijo pomagala do novega spoznanja, da je življenje čudovito z mnogimi preizkušnjami.